Ja, svojo nogometno pot oziroma igranje za nogometni klub Domžale sem začel v letu 1989-90. Spomnil se mi je pač velika želja, ki sem jo že imel v otroštvu, da bi igral za Domžale. Ker je bilo takrat pravilo, da igrajo 3 igralci v prvi ekipi, mlajši od 20 let, sem pač konkuriral s 6-7 igralci za ta mesta in mi je tudi pač uspelo, da sem v prvi ekipi lahko nastopil. Pač v Domžalah sem igral potem celih 10 let, v teh 10 letih so se na trenerskih pozicijah pač razvrstili različni trenerji. Moj prvi trener je bil Branko Bošnjak, zelo lepo spomin je ostal tudi Mihajlo Petrovič. Ko svoj največji uspeh si štejem uvrstitev v prvo slovensko ligo, kjer sem nastopil potem tudi 4 sezone. In po teh 4 sezonah sem pač s svojim igralstvom v Domžalah zaključil. Leta 2000 sem začel s treniranjem mlajših selekcij. Začetki so bili z gospodom Bečejcem. On je bil v bistvu tudi moj prvi mentor. Na tej moji trenerski poti sem srečal tako zelo talentirane mlade igralce kot malo manj talentirane, ampak predvsem sem hotel prenašati na njih svojo ljubezen do nogometa. Mogoče bi poudaril, da so bili na začetku, ko sem začenjal svojo nogometno trenersko pot, otroci še bistveno več tudi na igriščih. Danes jih je veliko tudi za računalnikom, kar je včasih problem, kar se tiče gibljivosti. Otroci premalo igrajo, imajo premalo proste igre, včasih je bilo tega bistveno več prostega igranja na igriščih. Praktično ulica danes ne obstaja več. Vsak otrok ima svoj pameten telefon, na katerem lahko spremlja najrazličnejše zvezdnike današnjega časa in potem doma lahko tudi jih posnema. Tega včasih seveda ni bilo. Trener je pač mogel priti na trening in demonstrirati vsak dribling. Bistvena naloga trenerja pa še vedno je, da poskuša otroka na treningu popravljati in ga opozarjati na pravilno izvedbo tehničnih elementov in pa seveda njihovo raznovrstnost. Zato otrokom ponujamo na treningu veliko število driblingov, ki jih morajo izvajati na najrazličnejše načine in jim s tem v bistvu tudi omogočimo, da na igrišču, ko igrajo, najdejo sami pravilno rešitev, s katero so lahko uspešni. Ker če v tem obdobju to zamudimo, je potem bistveno težje stvari popravljati. Prva žoga je najbolj važna. V bistvu, že ko sem končal kariero nogometaša, sem imel željo svoje znanje prenašati predvsem na mlajše selekcije. Pri njih sem se v bistvu tudi najbolj počutil, kjer lahko res vidiš ta napredek od praktično začetnih korakov nogometa pa že kar do vrhunskega znanja skoraj določenih igralcev. Ko se srečam pač z nekdanjimi igralci, ki sem jih treniral, nekateri so postali že v bistvu prvoligaški igralci, imamo zelo prijeten odnos, vedno se pozdravimo, se rokujemo, ampak ne samo s temi, ki so uspeli, tudi s tistimi, ki niso uspeli v nogometu, tudi z njimi spregovorim par besed in se na tiste čase v bistvu bomo zelo lep spomin. Mogoče nasvet za starše, če opazijo talent pri svojem otroku, naj ga v bistvu tukaj spodbujajo, naj mu dajo možnost treniranja tudi v klubih. Glede na njegovo znanje bojo trenerji že ocenili, v katero skupino paše. Ja, super, v bistvu si želim od vsakega otroka, ki pride do nogometnih klub Domžale, da normalno postane čim boljši nogometaš, ampak tudi poleg tega, da postane čim boljši človek, zato ker nogomet pozna tako zmage kot poraze in življenje je pač podobna zgodba. In če se otroci že zdaj naučijo, da ni vedno samo zmagovanje, da je tudi včasih pride slabši dan, da ni nič narobe, da naj pač predvsem vztrajajo in vztrajnost jih bo pripeljala do svojega želenega cilja. Nogomet mi je
dal predvsem eno lepo zgodbo, ki sem jo pač tudi sam preživel od svojih mladih nogometnih začetkov do igranja v prvi ligi. Dal mi je ogromen nekih prijateljstev, ki jih tudi še zdaj pač gojim, to vseh teh bivših nogometašev, s katerimi sem tudi igral. Nogomet je v bistvu res ena velika ljubezen, ki jo verjetno ne bi zamenil z nobeno drugo stvarjo.